Na podlagi Interpolove tiralice iz Srbije so prijeli moškega, ki je domnevno povezan z nedavno najdbo orožja nedaleč od hiše staršev srbskega premijeja Aleksandra Vučića. 35-letnega Jovana Jošila so zaradi izvrševanja kaznivih dejanj in nezakonitega posedovanja orožja prijeli v Banja Luki. A bošnjaško sodišče je zavrnilo njegovo izročitev Srbiji, ker ni njihov državljan. Dejali so, da v tiralici tudi ni bilo navedeno, da je povezan z najdbo orožja v Jajincih, blizu doma staršev Vučića, niti v garaži v Beogradu. Kriminalcu, ki je storil že več težkih kaznivih dejanj, pa so po zaslišanju naložili, da ne sme zapustiti kraja bivališča in da se mora javljati na lokalni policijski postaji.